The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Evo, za nami nor vikend, nedeljska etapa je bila pač zgleda je ful lažji slediti, kakor pa napadati. In ja, gremo mi to začeti od začetka. Kavica najprej. Evo, prvo ene par idej za vikend izlet. Včeraj sem bil na gorenjskem koncu, Kranjska Gora, Bovec, Predil, in vsi kolesarji, vsi, ki se ne marate glih najbolj pražiti na morju, ful bolj prijetne temperature, ne deluje, da je toliko zatohlo, tako da priporočam, pejte malo pogledati. Sicer je turistov kar dosti, so pa ceste vsaj približno prazne, tako da se da kar hitro priti, gužve ni bilo ne tja, ne nazaj, tako da ja, evo, čistko, ko bi rekel, ideja za izlet za en dan, pa še kaj novega boste najbrž videli tisti, ki še niste tam kaj preveč raziskovali. Pol pa še v soboto, tisti, ki ste na naši mailing listi, ste že dobili, hvala za tiste, ki ste že oddali naročil. Na čelade imamo 30% popusta in na očala, ter na Tour de France majico je še dodatnih, mislim, da 20% popusta. S katerimi kodami jih imate v opisu. Ne bomo tega nič oglaševali, tako da v bistvu samo tisti, ki spremljate naš kanal, boste to videli. Tako da, ja, evo, pejte, poglejte si, če bi kdo rad kaj sprobal. Je zdaj že kar nekaj trgovin po Sloveniji, ki to drži, drugače pa če ste pa iz Ljubljane, lahko prijete pa sem na Ziherlovo 10 v Trnov. Če je izven urnika, lahko tudi prej pokličete, pa bom pač probal biti tukaj. Ja, pa se bomo zmenili. Tako da torki, sreda od 10 do 5, pa ponedeljki isto, pa četrtek, petek pa od 7 zjutraj pa do 2 popoldan. Pa za vikend bom tudi najbrž kaj tukaj, tako da nič, sam sporočite, pa se bomo zmenili. Gremo najprej čez etapo. Dosti malo se je že videl, kdo je kako hoče Visma pridobiti nazaj, kar so izgubili v soboto. Zdaj je bilo to glih najbolj pametno, ni bilo, ne vem, malo čuden bi bilo, da bi Pogačar, če je en dan prej se vozil toliko dober, pa bo naslednji dan kar se vozil slabš. S tem, da etapa tako je bila dosti podobna, razen več ravnine je bilo vmes. In ja, ne vem točno, kaj so razmišljali, kako so mislili, da bojo to naredili. Mislim, da taktika ni bila niti malo dobra. Tako da so sami sebe na koncu našponali. Videli se je, da Jonas mogoče nima tega res orang skoka, da bi naredil neko razliko. In ja, Pogačar lepo v zavetrju, pri teh brzinah, ki se oni vozijo, tudi v klanc gor, tudi zavetrje do neke mere pomaga. In ja, mu je pol dal z lahkoto, mu je pol dal še dodatno minuto. In ja, kle mislim, da Visma je taktično na našo srečo je čist narobe naredila oziroma derkala včeraj. Tako da zdaj pa za naprej. Kar se tiče etap, niti nimajo več toliko, ker mislim, da je bila ta nedeljska, da je bila kar najbolj zafrknjena. Se pravi, danes počivajo. V torek je ravninska, ki bojo zi šprinterji, pol sta pa v sredo pa četrtek take zelo razgibane etapi. Sam ni pa nobenega tazga orang klanca, da bi rečemo se lahko neka razlika naredila. Mogoče najbolj v sredo na konc, ker je pač se lahko tudi kar neki 10 km pred ciljem že skoči in praktično ni nobene ravnine vmes. Tako da to bi mogoče znalo biti zanimiv. V četrtek je pa
pač ja, polha nekih krajših klancev, sam noben ni tako prav orang strm, tako da jaz mislim, da v četrtek in v sredo se tudi zna zgubiti, da bojo ubežniki dubal, k UAE bo sicer nadzeru, ampak mislim, da za neko etapne zmage se jim ne bo več šlo, tako da tukaj, da bo pa kdo še drug, je pa čisto odvisno ta boj za top 10, mogoče bo tam kaj več, mogoče tudi Remko, tudi te klanci pa te etape malo bolj ustrezajo, tako da če on hotel proti Jonasu še kaj dobiti, ne vem, bolj se gre zdaj za te boje, mislim, da proti Pogačarju zdaj do konc tura je edino še, če probajo nekako petkovo pa sobotno etapo odpeljati. Mislim, trenutno ne vem, če bo tako vozil, kakor je v nedelo vozil, se pravi, da bo sledil in takrat, ko se bo počutil dosti močnega, da v takrat napadu, se videl že zdaj, da skokov praktično noben ne more pokriti in da če skoči dosti proti vrhu klanca, ja, pač bo spet lepo zmagal, pol je pa tam kronometer. Če ne bo zdajle Jonas, ne vem kako sicer dubu nazaj te minute, ki jih je zgubil, pol mislim, da bo kronometer bolj kar ne proslava za tretji tur, ki ga je dubu Pogi in ja, jaz upam, da bo res tako. Ker trenutno, tako ko se pele, pa taki klanci, ki so, ne vidim, kako bi lahko Visma nekako strla to, ker slediti. Mislim, da včeraj smo zelo dobro videli, je res dosti lažji, kakor pa takrat, ko si v zaostanku, pa moraš napadati. Ne? In meni je, jaz sem bil včeraj ful vesel, ker sem se motil, ker se ni zgodilo to, kar sem pričakoval. Je sicer še dolg teden pred nami, ampak kakor zgleda, bo Pogačar, vsaj če se kakšne nore stvari spet ne začnejo dogajati, bi mogel to pripeljati kar dosti lahkoto domov. Bolj je zdaj tako malo v zraku kaj se je zgodilo na, je bila petkova, kjera etapa, ki je takrat, ko je v šprintu, ko ga ni mogel šprintati, je zgleda res mogel biti bogi. Ne vem, a to zaradi tega, ker res ni dosti jedel, čeprav meni je kazalo, kakor da je. Se pravi, ko sem šel eno etapo nazaj gledati, tako da če je bil tisti njegov slab dan, da je rečemo sam zgubil v šprintu, pol ja, bomo vsi veseli, kako se bo pač ta tur izšel. Zdajle do konc tedna, ne vem, mogoče znam narediti recap, bomo videli, kaj se bo dogajalo, sreda, četrtek, petek, soboto, nedelo bom skoraj ziher naredil, do takrat bomo pa še videli. Zdaj, kar se tiče samih etap, stage hunterjev, zgleda, da in Bora, se pravi Red Bull Bora, in Ineos, in EF, to so mogoče 3 ekipe, ki niso na tem turu še čisto nič duble in jaz mislim, da bojo te glavni, poleg še kakšnega Bahrajna, ki bojo mogli dati v beg kolesarje, da probajo kaj ven dobiti in to so pa zdajle predvsem sreda, četrtek, mislim se tudi pol petek, sobota, ker po moje UAE ne bo pritisku več na nobeno zmago, Visma tudi mislim, da ne, tako da zdajle jaz upam, da bomo skoraj ne z izjemo jutrišnje etape, ki je šprinterska, do konc tedna gledali samo še, mislim, ne samo še derke v bistvu za 2 derke znotraj ene derke, se pravi, eni bojo ubežniki, drugo bo pa pač ta boj za skupno razvrstitev v zadju. Tako da zna biti itak še ful zanimiv in to je načeloma to, kar se tiče
teh prvih parih, se pravi torek, sreda, četrtek. Če kaj zanimivega bom pa posnel, pa ja, pa bomo videli. Tako da nič, dobili ste nasvet, kam iti na kakšen izlet, popuste, ki jih imamo na spletni strani, tako da to je pa to. Če hočete pa podpirati kanal, pa zdaj si ne nameravate nič kupiti, pa je pa najlažji z annual subscriptionom, se pravi pride 30 €, pa imate 5% popusta, se pravi na vse izdelke, ki jih imamo na spletni strani. Če kupujete kakšne obroče, se vam pa itak splača, ker pri 1000 € prišparate takoj 50 €, subscription je pa 30, tako da to je to. Uživite, do naslednjič. Čau.